Lahko povem, da petkova seja odbora za izobraževanje, znanost, šport in mladino je bila sklicana v skladu s poslovnikom in terminskim programom. Kolegi v petek ni sprejel sklepa, da se seja lahko nadaljuje po 22. uri. Tukaj pa je res nastala težava in sicer so poslanci Levice želeli na vsak način, mislim, da je videti z neprimernim obnašanjem in tudi grožnjami osebnimi in s proceduralnimi predlogi, da bi sejo zavlačevali in bi bila ura že 22. Kot predsednica odbora sem zadolžena, da sejo izvedem v določenem terminskem programu. To nam je kolegi državnega zbora dodelil. To je bila seveda do 22. ure. Ker pa smo bili že v fazi glasovanja o amandmaju k prvem členu, sem seveda tudi, ker je bil v dvorani nemir in razne prekinitve, postopkovne zahteve, tudi grožnje osebne, sem potem dala na glasovanje, ali se poslanci strinjajo, da se samo sejo nadaljujemo in je bil tudi ta sklep potrjen. Ni res, moram povedati, da prebiram tudi sama medije v teh dneh, da seja ni bila sklepčna, seja je bila sklepčna, bilo nas je tudi kasneje 9 poslancev, od tega jih je 8 glasovalo. To je tudi razvidno. Moram tukaj želim opozoriti predvsem na neprimerno obnašanje Levice, pa tudi poslanca Aljaža Kovačiča iz LMŠ-ja, zelo, zelo neprimerno vedenje za ta hram demokracije. Mislim, da so si vzeli vse prej kot neke norme, ki ne veljajo za celotno slovensko družbo, ne samo za državni zbor. Tudi ni primerno obnašanje bilo kolegice Sukičeve. Dejansko je prišla za moj hrbet in mi grozila, da bo se je razveljavljena, da nimam te pravice. Ko sem jo opozorila, da je prišla v moj osebni prostor, ker sem bila skoncentrirana na samo sejo in da vodim sejo, kljub vsem tem bom rekla, prižiganjem mikrofonov, kar seveda je nedopustno v našem državnem zboru, sem jo pozvala, da če se prosim, da umakne, da se ob njej počutim nelagodno, zato ker je imela močno povišan glas oziroma je dejansko kričala in mahala proti meni, tako da sem se na tej točki res počutila ogroženo. Moram reči, da tudi poslanec Levice Siter je dobesedno, kar sam si vzel besedo, ko sem mu dala in je rekel, ne bom je zdaj govoril, zdaj bo govorila kolegica Sukičeva in je njej dal besedo, skratka, vzeli so si vse v svoje roke. Mislim, da je to nedopustno, mislim, da tudi nedopustna je izjava poslanca Mesca, ko smo izglasovali, da bomo imeli tudi, da bomo naprej nadaljevali, so rekel, je rekel, lejte, mi je tudi grozil, je rekel, lejte, mi smo tukaj pripravljeni, zdaj smo dobili 2 sveža spočita poslanca, do nedelje zjutraj bomo tukaj mi v dvorani. Jaz sem rekla, da sem tudi na to pripravljena, ker dolžnost, še enkrat poudarjam, predsedujočega je, da vse naredi v skladu s poslovnikom, katerega tudi kot predsedujoča tudi jaz tolmačim in da izpeljem sejo zato, ker je bil danes že sklican kolegi. Moram reči res, da sem razočarana nad verbalnim nasiljem, tudi ko sem šla po 24. uri v parkirno hišo, moram priznati, da sem šla zelo slabim občutkom sama in ni prijetno, no, res, da se v tem državnem zboru, kjer bi mogli biti enotni, kjer bi mogli biti složni, dogajajo take stvari in taki verbalni napadi.